Lep pozdrav! Teden se počasi končuje in bil je zanimiv. To so novice tedna. Napovedi vremenoslovcev in hidrologov so se žal v celoti uresničile. Že sedaj je jasno, da so našo državo doletele ene najhujših poplav doslej. Naše kamere so bile včeraj v Posavju. Okoli 15. ure je znašal pretok reke Save nekaj čez 2200, v večernih urah pa bi lahko narasel krepko čez 3000 kubičnih metrov na sekundo. Da bi zaščitili premoženje, predvsem pa življenja, so v Krškem aktivirali štab civilne zaščite, organizirali polnjenje protipoplavnih vreč, upoklicali so gasilce. Kateri grejo upraviti tudi samo trenažo na teren, s katero bodo ugotovili morebitne potrebe po samih protipoplavnih zaščiti. Skratka, delamo vse, kar je v naši moči, da bodo te posledice, ko bodo prišle, če bodo prišle, upamo, da ne bodo takim obsegu, kot napovedujejo, šle v najmanjši meri mimo nas oziroma z najmanjšimi posledicami. V pripravljenosti so vzdrževalci cest glede zagotavljanja njihove prevoznosti. Pripravljene imajo tudi agregate za črpalke v primeru izpada električne energije. 23 gasilskih društev, pomeni čez 200 gasilcev, je v polni pripravljenosti. Od tega so že 3 aktivirana, ki so že na delu, da bojo tudi obvestili delavce, ki se nahajajo na razbremenilnem delu, da ne bi ostali ujeti. Tako da povečano število dežurstv ima tudi poklicna gasilska enota, da se pripravljamo na to, kar se bo zgodilo. Ker bi Sava v prihodnjih urah lahko prestopila bregove, je župan občane pozval k samozaščitnemu ravnanju. Občane prosimo, da ne hodi v bližini reke Save, ki narašča. Prihodnji dne se pričakuje posledično tudi naraščanje reke Krke, se pravi Krško, smo potem gor vodno. Skratka, tisti, kateri niso upoklicani, kateri nimajo tam kaj početi, prosno se ne zadržuje na teh območjih in da so pač na varni udaljenosti. Tudi tam, kjer poplave niso napovedane, ne podcenjujte moči vode, sporoča Republiška uprava za zaščito in reševanje. Vsem polagajo na srce, naj nikar ne rešujejo predmetov, ampak v prvi vrsti poskrbijo za svoje in življenja bližnjih. Ljudi prosijo, da v nobenem primeru ne prečijo deroče vode, prav tako naj ne poskušajo z vozilom prečkati poplavljene ceste. Do zaključka naše redakcije poročilo o nevarno povišanih vodostajih nismo prejeli ne iz sevniškega, brežiškega, novomeškega ali belokranjskega konca, vendar po napovedih meteorologov vremenska ujma še ni končana. Številne naravne nesreče očitno postajajo naš vsakdan. Tudi zato je pomembno, da so tako poklicni kot prostovoljni gasilci vse skozi 100-odstotno pripravljeni. V ta namen so se na mestni občini Krško in gasilski zvezi odločili, da zgradijo poligon, kjer bo potekalo urjenje. Na lokaciji neposredno ob gasilskem domu poklicne gasilske enote Krško, ki bo gasilcem in tudi drugim reševalnim službam iz celotne regije služila za usposabljanje in izvajanje samih vaj. Gasilci namreč to vrstnega poligona v tem delu Slovenije še nimajo in izkazana potreba je našla plodna tla. Poligon je v bistvu srednji vadbeni prostor. Ne? Vete, verjetno, da mi v bistvu ogromno vaj izvajamo. No? Pri nas vsak dan so dve vaje, se pravi dnevni in nočni izmeni. Poleg tega pa je namen tega poligona, da se tudi združimo za gasilsko zvezo, da tudi z njimi skupaj izvajamo vaje vseh vrst. Do sedaj so pri izvedbi vaj precej improvizirali. Trenutno v bistvu smo malo omejeni, malo na dvorišču, ki je v bistvu krati tudi cesta, malo na spodnem parkirišču, ki še ni zaseden od gasilske zveze, tako da poskušamo improvizirati, ampak april bo hitro tu, no? Tako da bomo nekako probali zdržati. No? Poligon se bo nahajal ob zgradbi poklicne gasilske enote Krško. Kar je po mojem mnenju velika prednost. Tukaj naj bi se usposabljali vsa prostovoljna društva v občini. Namen je tudi, da je to regijski, se pravi tudi društva iz Brežic, Sevnice in mogoče še tudi širše. PG prepomore kar nekaj inštruktorjev, raznih specialnosti, tako da upamo, da bomo to znanje lahko predajali zainteresirani javnosti. Gradijo ga z namenom, da bo čim bolj v uporabi.
Seveda naša želja je, da bi bil oblegan vsak dan, sicer o tem je to mogoče za začetek malo preoptimistično, glede na to, da prostovoljci so dopoldne v službah in tako naprej. Za septembrom bomo že začeli, kljub temu, da še ni poligon, bomo že začeli z, mi rečemo, vikend vajam, se pravi vsak vikend bo ta prišla ena ali dva prostovoljna društva. Mi se dogovorimo, katere vaje želijo izvajati, katero opremo želijo spoznavati in potem prilagodimo naše vaje njim. Pri slednjih obstaja prednostna lista vadb. Prostovoljna društva imajo največjo željo po, v bistvu, po vajah, notranjih napadih, požarih in tako naprej, ker konec koncev so tudi za to namenjeni. Ne, oni do zdaj niso opravljali nalog, mi jih imenujemo gešp, se pravi nevarne snovi, reševanje z višin, globin, reševanje z vode in tako naprej. Naš interes je, da tudi to opremo delno spoznajo, da nam v bistvu v večjih intervencijah lahko tudi rekel, z nekim nošenjem opreme, z logistiko in tako naprej, pomagajo tudi pri tem. Gre za kar precejšen finančni zalogaj. Vrednost investicije je ocenjena na dobrih 845 tisoč evrov. Sredstva za gradnjo pa zagotavljata investitorja vsak svojem financerskem deležu, in sicer Gasilska zveza Slovenije 695 tisoč evrov, mestna občina Krško pa 150 tisoč evrov. Poligon naj bi bil namenu predan aprila prihodnje leto. Zdaj pa bo beseda tekla o drugačnih varuhih. Ste vedeli, da imamo v Sloveniji varuhe belih štorkelj, teh najbolj poznanih in priljubljenih ptic pri nas, med katerimi ena, ne boste verjeli, celo vsak dan potrka na vrata bližnjih sosedov. Da, imamo in ni jih malo. Nedavno so se zbrali na družabnem srečanju na griču pri Klevevžu v Šmariški občini. Prvega tovrstnega družabnega dogodka se je udeležilo okrog 100 varuhov karizmatičnih belih štorkelj. Varuhi belih štorkelj so vsi prostovoljci, člani, domačini, širša javnost, vsi tisti, ki belih štorkelj želijo dobro in nam pomagajo pri raznih intervencijah. To so recimo ljudje, ki pomagajo poškodovanim belim štorkljem, to so ljudje, ki so sami postavili drugove za gnezdenje bele štorklje, to so ljudje, ki vrsto let spremljajo neko območje, popisujejo bele štorklje. Biti varuh bele štorklje je posebno poslanstvo. Francis Moravč je s postavitvijo droga in košare štorkljam omogočil gnezdenje v neposredni bližini svojega doma. To ima človek v sebi in to meni pomeni veliko. Vse to je prevleklo iz enega samega, iz same svojega mišljenja, duše, da sem se dal pač nekomu živeti v Moravški dolini. Varuha velikih ptic sta tudi zakonca Lea in Uroš, ki s pomočjo kamer dnevno spremljata tri gnezda na Gorenjskem, število pa nameravata še povečati. Zaradi tega, ker je to najveseli, zato kar s tem nekaj narediva tudi za, kaj, ne, za dušo. Torej, spoznavamo štorkljo od bližnje, zato je pač nama všeč. To delava zaradi duše. No. Vsa dognanja in ugotovitve pa učiteljica biologije na to z veseljem širi še med osnovnošolci. Vrednote varuhov, ki imajo nemalo zaslug za to, da gre štorklji pri nas dobro, saj populacija vse skozi narašča, že leta živijo tudi v podjetju Elektro Ljubljana. Štorkle gnezdijo predvsem na naših električnih drogovih, tudi delnovodnih stebrih, in je prav, da pomagamo oziroma damo nek doprinos k varovanju okolja. S prvim vseslovenskim srečanjem, ki je postreglo z mnogimi zanimivostmi, denimo o gnezdu s kar 6 mladiči, so obeležili še en pomemben mejnik, 25-letnico sistematičnih popisov belih štorkelj. Če so pred četrt stoletja v Sloveniji našteli 201 gnezdeči par, so letošnji podatki zopet rekordni. In sicer zabeležili smo 300 zasedenih gnezd. To je res rekord in za primerjavo, tudi lani smo dosegli rekord, ampak je letos 31 zasedenih gnezd več kot lani. Kljub temu pa je bila zaradi majskega vremena gnezdilna uspešnost povprečna. Letos je poletelo 473 mladičev. Največ mladičev, kar je kadarkoli poletelo v Sloveniji, pa je bilo 596. Letos je bil gnezdilni uspeh sicer najboljši prav v jugovzhodni Sloveniji, kjer so našteli 70 gnezd.
Čestitke za poslanstvo, ki ga upravljajo prav vsem varuhom. Še nadaljujemo z osebami, ki si zaslužijo pohvalo. Predstavljamo namreč tri kandidate za osebnost julija v naši medijski akciji Osebnost meseca za osebnost leta. Prvi kandidat je Stanislav Hočevar, slovenski nadškof Salezijanec, ki je bil pred 5 desetletji posvečen za duhovnika. Prvo julijsko nedeljo je v Škocjanu pred številnimi visokimi cerkvenimi dostojanstveniki in množico vernikov daroval zlato mašo. V pridigi je izpostavil verovanje, spravo in upanje. Jasne so tudi želje. Da bi vse storili, da bi Ignacij Knoblehar, moj rojak, misionar, prišel do oltarja. Drugič, da bi čim več pomagali misijonom. Tretjič, da bi po duhovnih obnovah prebudil zaupanje med ljudmi. Druga kandidatka je Dragica Šteh, koordinatorka mednarodnega tekmovanja mladih čebelarjev, ki je med 3. in 7. julijem potekalo v občini Ivančna Gorica. Tako udeleženci kot prireditelji so bili z izvedbo tekmovanja zelo zadovoljni. Je bil nekako osnovni namen pokazati lepote naše domače občine. Čisto vsi tekmovalci in spremljevalci so seveda videli naš biser, hišo Kranjske čebele. Tretji predlog pa je mešani pevski zbor Viva iz Brežic. Njegovi člani in članice so se v začetku meseca s tekmovanja v Grčiji vrnili z zlatima medaljama, drugim mestom ter posebno nagrado. Viveki se na tekmovanjih tudi sicer že tradicionalno visoko uvrščajo. To je za Vivo res briljanten uspeh, odličen uspeh, sicer je bila Viva v prevezi že tudi zlata, tako da je prišla znova dol dokazati, da še vedno zna in zmore. Za osebnost julija lahko glasujete od polnoči do vključno ponedeljka na naši spletni strani. Nadaljujemo s posebnostmi. Slovenci imamo nekaj, kar nima nihče drug na svetu, zato predstavlja edinstven potencial v turizmu. Govorimo seveda o zidanicah, ki jih je samo v vinorodni deželi Posavje več kot 15 tisoč. Že 13 let deluje konzorcij Turizem v zidanicah, v katerega je vključenih okoli 50 ponudnikov z Dolenjske in iz Bele krajine, nekaj jih je tudi na Kozjanskem in v Obsotelju. V razvojnem centru Novo mesto, ki je lani prevzel vlogo tržnika, so z letošnjo sezono zadovoljni. Največ gostov je seveda julija in avgusta. Mi imamo zidance v bistvu zato, da ljudje se tukaj spočijejo, da pridejo na počitnice, da si ogledajo pokrajino, Dolenjsko, Belo krajino, tudi celotno Slovenijo, ker od tukaj hodijo, tudi po Sloveniji se ne ustalijo nujno samo tukaj. Trenutno smo do zdaj zabeležili približno 3500 nočitev, tako da to je kar lepa številka. V letu 2021 je bilo več kot 85% gostov Slovencev, lani 60. Zdaj znova prevladujejo tuji gosti. Do konca avgusta bomo imeli približno 30% slovenskih gostov in 70% tujcev. Med tujci že leta k nam najbolj hodijo Nemci, letos 18%, sledijo jim Nizozemci z 7%, nato pa sosedje, Italijani in pa Avstrijci s 6%, potem pa so še Belgijci in Francozi. Slovenci, če pridejo, pridejo tam 2-3 noči največ, tujci pa teden, 2 tedna, tudi po 3 tedne smo imeli. Ne? In predvsem je pa pomembno tudi, da se jih veliko vrača, veliko nam pa reče, priporočil vas bomo, res ste super. Že 7 let je član konzorcija Jože Luštek, lastnik zidanice na Trški gori, v kateri je prostora za 5 oseb. Njihovi gostje so predvsem pari in mlade družine. So v naravi, imajo tudi zelo blizu mesta in vse trgovski center, vse je v dosegu rok in to lokalno našo ponudbo. Tako da gostišča, ki so tukaj v okolici, in tudi te športne dejavnosti, kot so kolesarjanje, ne vem, čovnarjanje in jahanje konj. Stavijo tudi na povezano z gosti. Imamo krko zraven hiše in imamo tudi čovne, jih probamo, da se grejo se s čovni voziti po reki Krki, kopati se v njo. Ne. Spostavimo kontakt z njimi, jih malo postrežemo, se kakšno rečemo, tako da to se mi zdi zelo v redu, da pač ta kontakt vzpostavimo z njimi, ki so zelo navdušeni, da spoznajo tudi ljudi, ne samo objekt. V konzorciju bi radi produkt v prihodnje nadgradili. Savne, masažne kadi in podobno so tisti dodatni razlogi, ki velikokrat pritegnejo goste, pravi Pavlin.
pa seveda morda kakšno poenotenje, enotna posteljnina, enotne brisače, kozarci, karkoli, tako da bi imeli eno tako rdečo nit vse zidanice skupaj. To nam je zdaj zelo pomembno. Po drugi strani bi pa radi seveda tudi širili število zidanic, vsa ta območja, kjer je še veliko takih kapacitet, da bi nekako spodbudili nove ponudnike in se skupaj povezali. S skupnim nastopom na trgu je namreč prepoznavnost večja. Ostajamo v dolenjski mestni občini. Od 1. do 7. avgusta obeležujemo svetovni teden dojenja. Hranjenje z materinim mlekom vse bolj dobiva na veljavi. In ta naraven način hranjenja otrok želijo znova popularizirati tudi v novomeški občini, v kateri se od marca ponašajo z nazivom Dojenju prijazno mesto. Za dosego naziva so morali izpolniti 10 korakov mednarodne pobude, s katero si Nacionalni odbor za spodbujanje dojenja pod okriljem UNICEF-a prizadeva izboljšati sprejetost dojenja v lokalnem okolju. Izvajamo redne promocijske kampanje, moramo se pohvaliti tudi z izjemnimi strokovnjaki med pediatri, tako v splošni bolnišnici kot v zdravstvenem domu, ki skrbno bdijo nad tem, kako se nudi podpora za odločitev v dojenju. Namreč ravno to je točka, kjer zaradi premalo informacij mnogi prehitro obupajo. Prevečkrat matere prehitro posežajo po umetnem industrijsko pridelanem mleku, dodaja. Nekako smo z to družbo šli v smer, kjer je te podpore v družinskem, širšem družinskem krogu vse manj in to bi radi nekako nadomestili z to družbeno podporo, za podporo dojenju na javnih mestih, kar je to nekaj čisto naravnega, nekaj izjemno koristnega. Kakšne so koristi dojenja, dobro vedo v novomeški porodnišnici, v kateri mame na hranjenje z mlekom pripravljajo že pred rojstvom otroka. Dojeni otroci so bolj zdravi, z materinim mlekom dobivajo zaščitne snovi, ki jih ni v nobeni mlečni formuli, tudi če je še tako napredna in dobro izpopolnjena. Z dojenjem dobivajo res najboljše sestavine, ki se res tudi dobro ugradijo in uporabijo v otrokovem organizmu. Dojeni otroci so bolj povezani z mamo, tudi v odrasli dobi imajo manj zdravstvenih težav. Dojenje pa prinaša prednosti tudi za mamo in njeno zdravje, dodaja. Materam svetuje, da se res posvetijo otroku in da se odločijo za dojenje. In ko se odločijo za dojenje, da če recimo nastopijo kakšne težave, je fajn, da poiščejo pomoč. In to pravo strokovno pomoč, da ne poslušajo raznih govoric, ki so nepreverjene in morda držijo samo za tisto posameznico, ki je pač to izkušnjo imela. Ne. V novomeški bolnišnici sta trenutno dve licencirani svetovalki za dojenje, deluje tudi nekaj patronažnih in medicinskih sester, ki se dodatno izobražujejo na tem področju. Ob odhodu iz novomeške porodnišnice je sicer 95% doječih otrok, na to jih je vedno manj. Za naš razviti svet je svetovano dojenje do 2. leta starosti. Pomembno je, da doječe mamice tudi, ko se vrnejo na delo, podpremo, da jih seznanimo z njihovimi pravicami in tudi z možnosti, ki jih lahko izkoristijo v podporo dojenju. Zato letošnji svetovni teden dojenja poteka pod sloganom Omogočimo dojenje, podprimo zaposlene starše. Mi smo tako našim delodajalcem že naslovili nekakšne smernice, ki jih je pripravil slovenski UNICEF, kako zagotavljati te pravice, ki jih Republika Slovenija že nudi doječim materam, potem, ko zaključijo sporodniško, kako se jih lahko podpre in se omogoči tiste dodatne ure za dojenje. Ta teden poteka tudi 10. festival Dojiva se, zaključkom v soboto po več mestih v Sloveniji, tudi v Novem mestu, Brežicah in Trebnjem. Poletne počitnice so za mlade čas prostitve, druženja, polnjenja baterij. Za starše pa na trenutke stresne, saj iščejo varstva, ideje za izlete in različne aktivnosti. Zelo zabavno je v Leskovcu nad Višnjo goro, v pravi kavbojski deželi. Na kmetiji Čoš je vselej pestro, do pred kratkim so nudili šolo jahanja, prenočišča, pripravljali jahalni tabor. Zdaj so v kratkem času uredili kavbojsko deželo. Začeli smo, se pravi, 30. decembra. Smo v bistvu prvo macolo vzeli v roke in začeli razbijati. Otvoritev je bila pa 28. maja. Največ je tukaj volje pa pač ideje. No. Zdaj,
čudež je, da smo v tem pol leta zbrali tudi izvajalce in vse skupaj, da smo to uspeli narediti, ampak kjer je volja, tam je pot. Imamo konje, pujse, koze, mucke, pse, v glavnem naredili smo tudi manjšo učno pot, se pravi tudi prosto živeče živali, kjer lahko najdemo v naših gozdovih, tako da se lahko sprehodijo po parku, si ogledajo, kaj še vse živi v naših gozdovih, naše domače živali, tudi odrasli najdejo kaj zase, recimo metanje lasa, metanje potkve. Začelo pa se je z obnovitvijo kozovca. Smo nadgrajevali svojo idejo z zunanjim parkom, pol za parkom je prišla, da rabimo tudi nekaj od hrane, se pravi restauracijo. Tako da zdaj je prišla ta celota in gostinska ponudba in prenočišča in igrišča, notranja igralnica, zunanja igrala, glavnem cel otroški park. Poskrbili so za vse podrobnosti. Svoje je dodal tudi mojster obdelave lesa z motorno žago Jernej Vrbuč. Najpomembnejše pa je, da uživajo otroci. Imamo igrala, pa da se zelo veliko igramo. Prijahamo konje, še kaj naučimo, kako jih usmerjati. Najbolj mi je všeč, da lahko jaham. Pa tudi dobro igrala imamo, pa tudi če je dež, imamo tudi igralnico, da se igramo tudi noter. Še en odrasel drži, pa jaz sem na konju, pa me pa oni usmerjajo, pa jaham pol. Na prvi občutek me je bilo ful strah, pa je bilo pa že okej, ker sem si predstavljal, kaj da sem na ladji. Jahanje, ker najra jaham. To je moj šport. V redu je, že četrtič sem tukaj. Samo vmes se počutim, kada sem v vrtu, ker je tok tam mali. Veliko jahamo konje, pa na kočijo gremo, pa se fajn zabavamo, pa tudi mama igrala, pa to vse, tako da se zabavam. Otroci imajo tudi najljubšega konja, ki sliši na ime... Charlie. Zakaj? Zato, ker je lušten. Ves čas, odkar je odprto, nadgrajujemo in delamo naprej. Ideje še veliko, nam jih ni uspeli izvesti do otvoritve, tako da do drugega leta ziher bo še kar nekaj napredkano v tem parku. Odzivi tako turistov kot domačinov in tle okolice so fenomenalni, ljudje so navdušeni, tukaj bolj pa še mino, ki podpira našo zgodbo. Kavbojska dežela je v času počitnic odprta od srede do nedelje. Kako pa si mladi krajšajo čas v Beli krajini? Da imajo otroci kaj zanimivega početi med počitnicami, med drugim skrbijo tudi v Metliškem belokranjskem muzeju. Vsako leto pripravijo različne delavnice in igre, letos se počitnikarji lahko preizkusijo v arheoigri. Ta je zasnovana po družabni igri Človek ne jezi se, a seveda z arheološkim pridihom. Skozi njo se igralci spoznavajo z arheološkimi dobami in še čim. Hišice, v katere načeloma hodimo v tej igri, tukaj predstavljajo eno obdobje in ko vse figure spravimo noter, odkrijemo polje z predmetom iz te dobe, tako da se nekako spoznamo tako samo dobo, kakšne predmete so v njej imeli in tudi s posameznim predmetom, ki ga potem najdemo še v naši arheološki zbirki. Nad igro je bil navdušen mladi raziskovalec Val. Kakor človek ne jezi se in smo mogli poiskati stare stvari. Se je pač nekaj dogajalo in je bilo malo spremembe, kakor pa navadni igri. Igro je zasnovala naša kustosinja pedagoginja Alenka Misija, z mano in še s kolegico in kolegom tukaj iz muzeja, pa smo to potem udejanjili. Če si jo boste dobro pogledali, je ročno izdelana, tako da je unikaten izdelek. No. Vsekakor je za mlade zelo koristna in izobraževalna. Nekako prek igre otroci predvsem spoznajo, se pravi, kulturno dediščino, v tem primeru se pravi arheološko dediščino Bele krajine, nekako prek zabave tudi odkrivajo, raziskujejo. Tudi posredno delo arheologa, se pravi, po samih igrah se sprehodimo še čez stalne zbirke, predstavimo same predmete, se pravi, zakaj so jih uporabljali, kje so bili odkriti. Marsikaj iz Belokranjskega muzeja so odkrili na Kučarju. O nastanku tega hriba so si otroci tudi ogledali krajši film. Gre za pripovedko Velebabi, ki je bil izdelan, se pravi, izdelali so ga učenci osnovne šole Metlika z
z asistenco naše kustosine pedagoginje, se pravi, gre o pripovedka o velebabi, ki se navezuje na arheološko najdišče Kučar. Na avgustovskih muzejskih sredah bo do konca meseca še zelo pestro. Naslednji dve sredi bodo nagrado ponovno igrali Arheo igro, pred zadnjo sredo pa se bodo preselili v galerijo Kambič, kjer je na ogled razstava Iz hiše na Metliških dragah. Kjer bomo pa sestavljali sestavljanko, spet nekaj, kar že poznamo, ampak na temo, ki jo predstavljamo, namreč predstavljamo meščansko življenje tukaj iz ene hiše metliške in jo bomo gledali, kako je izgledala leta 1930, recimo, sestavljanka pa je iz današnjih dni, tako da lahko otroci primerjajo, kako se metlika spreminja. Seveda se veselijo družbe čim več mladih ljubiteljev arheologije in igre. Konec pa bo namenjen najpriljubljenejši športni igri na svetu – nogometu. Pred dnevi je prišlo do dolgo pričakovane združitve nogometnega kluba Krško in nogometnega kluba Posavje Krško. Pod enotnim imenom nogometni klub Posavje Krško bo v prihodnji sezoni vadilo več kot 400 nogometašev v 13 selekcijah, tudi članski. Razloge za združitev so poleg načrtov za prihodnost pojasnili na nedavni skupščini kluba. Do združitve je prišlo zaradi pomankanja tudi samega igralskega kadra v NK Krško, zaradi finančnih težav in po medijaciji samega župana nekako smo dobili en konsens oziroma prišli do skupnih ciljev združevanja samega kluba. V minulih letih je nogometni klub Krško pridelal za okoli 275 tisoč evrov izgube, zato je novo vodstvo naročilo revizijo poslovanja. Klub je veliko slabšem stanju, kot smo ga zapustili. Vsi se pravi, pokazatelji, se pravi, so in stanje ekip, lige, v katerih ekipe tekmujejo, finančno stanje, tako da smo, rekel, fajn zaskrbljeni glede vsega skupaj. Tehtno smo premislili pa naredili en plan, kako bomo v nadaljevanju klub probali rešiti teh bremenov. Kot pravi, se bodo držali štirih načel – domačnosti, pripadnosti, povezanosti z okoljem in strokovnosti, ter tako krivuljo delovanja kluba obrnili navzgor. Skupno bo v novi sezoni igralo 13 selekcij, medtem ko je številčnost v nižjih selekcijah do vključno selekcije U14 zagotovljena. Imamo velike težave v starejših selekcijah. Lahko povem, da v tem obdobju je kljub temu, da smo nekaterim tudi ponudili igranje v članski ekipi, zapustilo skoraj 20 igralcev naš klub. Še vedno imamo ekipe, bom rekel, številčno popolnjene, iščemo pa še kvaliteto, da bomo lahko izpolnili naše cilje. Kajti le kakovost v nižjih selekcijah je lahko dobra popotnica, da bo uspešna tudi najstarejša članska ekipa. Bomo več ali manj gradili na domačih igralcev. Sicer imamo ene par izkušenih, ki nam zelo prav pride in nam bojo mogli pomagati, morali. Cilji so, da bomo privabili gledalce nazaj, da bomo igrali všeč nogomet, pa da bomo kar se da to jesensko sezono bili med prve tri, pa bomo pa videli za naprej. Članska ekipa si želi čim prejšnje vrnitve v drugo slovensko nogometno ligo. Mi pa si želimo, da se padavine čim prej umirijo. Poskrbite za varnost, ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!